Videla, kakšen avtor je ona, ne? Ja. No? No, a si boste mislili, da potem, ko greš v vrtec, greš še v šolo. In potem greš še v eno šolo in še v eno šolo. In čez ena od ta zadnjih šol si ti lahko izbereš, da greš v šolo za slikarje. A ni to dobro? Dobro. Tudi pa skoraj tako dober, kot vrtec. Res. Malo bolj naporno je, ker moš tam biti od jutra do večera. In pol se učiš risati, to je s svinčnikom ali pa z ogljem. To ste že kdaj slišali za oglje, to je en tak zelo črna palčka, s katero se fino riše. Pa z barvami. In ko ti končaš šolo za slikarje, znaš zelo dobro risati in slikati. In potem imaš pred sabo celo življenje, da ugotoviš, kaj boš s tem počel. In jaz sem si zaželela, da bi pa risala in slikala za otroke. Da sem najprej začela risati in slikati za otroške knjige, tako kot je Bojana vam pokazala tiste dve knjigici. Te dve knjigici naredita dva človeka. Prvi je pisatelj, tisti, ki napiše besede, in drugi je ilustrator. Ilustrator je neke vrste slikar, ki riše za knjigice in on lepo prebere besedilo, ki ga je pisatelj napisal in potem zraven tega besedila on gre po vrsti in po vrsti risbice riše. In potem, ko otrok dobi v roke knjigo, hkrati lahko sledi besedam, ki so zapisane, preden se pa nauči brati, bo pa zgodbico spoznaval preko sličic. Tako da zgodbice so prvi korak, ki ga otroci imate, da lahko zgodbe spoznavate. Medtem, ko vam mamice berejo, ali pa učiteljice, ali pa vzgojiteljice, vi lepo po sličicah že znate zgodbo sami obnoviti. A veš kaj? Jaz se znam eno pravljico prebrati. Jaz tudi znam eno pravljico brati. Jaz pa znam brati. Jaz ti bom naslikal s čobičem enega slončka. Oj, tako prijazno. Zelo prijazno. Ja. No, in sem vam za kjec prinesla eno tako sličico. Sličico, knjigico. Ki se je zgodila tako, da je bil en fantek. In ta fantek je bil sinček od moje prijateljice. In seveda je imel on tudi eno babico. In babica se je veliko pogovarjala s svojim vnučkom. In potem je v nekega dni... In je ta babica napisala zgodbice za svojega vnučka. In potem mu je želela za rojstni dan to kot knjigico narediti in ker smo si pač prijatelji, je rekla ta babica Milanka, bi ti pa mogoče zraven teh zgodbic, ki sem jih jaz za svojega vnučka napisala, še malo narisala. In tako je nastala tale knjigica, ki je samo v 10 izvodih bila narejena, ne? Čist, ja, smo prav tako v knjigoveznico dali napisati, veš. In je babica napisala knjigico, ki se imenuje Le kdo je Abu Labu. Abu Labu je pa en izmišljen deček, ki si ga izmišljil tale naš fantek, ne? Vnučak, ja. In potem sem jaz prebrala vse tiste zgodbice, ki jih je napisala ta babica in sem naredila take malo hecne sličice. In potem smo to temu fantku dali za rojstni dan, da ima on knjigico, ki je čist sam njegov. O, jaz to poznam. Ti pa to poznaš zaradi tega, ker smo vam pa eno podarili, a nekaj to imamo. Enkrat sem to jasno kupila. Kar malo pogledajte. In tle le dala Eni, pa bo Enja pol malo pogledala, pa naprej dala. Ilustracije boste pogledali. Ampak ne boste verjeli, da se da pa knjigice z sličicami narediti tudi za starejše ljudi. Ne samo za otročke, ne tudi odrasli ljudje smo eni taki, ko še vedno radi gledamo slike. Jaz to prvo stvar, ki pogledam revijo, prvo gledam slike, sploh ne čitam. Jaz še začnem časopisa ali pa revijo brati šele tam, ki me slika pritegne. Tako da eni ostanemo večni otroci v tem smislu. In potem jaz delam tudi recimo za odrasle knjigice. Te zgledajo malo bolj resne, niso toliko pisane včasih, ampak notrna je pa isto slikca.
Kadar se pa slikce naniza takole v takele sličice, se pa temu reče, a kdo ve? To je pa strip. Temu se reče pa strip. Tudi to poznaš, tudi strip poznaš. No, in recimo tole je en strip, ki je sicer za odrasle, ampak je čist brez besed. Kako je pa to možno? To je pa tako, da pravzaprav ti bereš in greš od slikce do slikce in si sam predstavljaš, kako je to živo. Ne rabiš nič besed. Tudi za odrasle ni treba prav veliko govoriti, da včasih se zgodba pove. Potem pa ne delam sam knjige, ampak delam tudi take uporabne knjige. To so pa taki recimo koledarčki. Ker si pa jaz zmislim vse, sličice, zmislim si, da bo noter takole pisal in potem je to tak koledar, preko katerega ljudje lahko vejo, kater datum je, a je ponedeljek, ali je torek, ali je sreda. Zraven so pa še take sličice, da se ljudje malo pozabavajo. Risanje in slikanje je nekaj, kar se lahko prenese iz papirja na čisto vse. Da bi mi kot čisto pravi risari ali pa slikari se lotili, pa bi si dal zdaj na sredino en model. Recimo Bojano, to bi bilo krasno. Tam je sedi ena gospa. Bomo rekli, da je ženska in ni moški, torej bomo risali žensko, a ne? In ženska, tale, tukajle, ima črne lase. Danes jih ima prav očarljivo spete v čop. Ob obrazu se ji vijeta dva pramena valovitih las. Zdaj pa tako, vsak naj v tišini malo pogleda Bojano. In potem začne risati, predlagam, da začnete pri obrazu in nadaljujete navzdol. Kar dejte. Jaz mi kar začne risati. Rišemo Bojano. Tako narišeš pa tudi. Res je dobro. Aha. On je sam meni. Zajčka imamo še. Dobro. Poj, ušesa, a se bomo zahvalili Milanki? Ja. Ja? In boste rekli hvala? Hvala. Za obisk. Pa še kdaj, ne? V priliki. Dobar. Tudi vam hvala, da ste nas vse prikupili. Je, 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 je,